Nahajamo se na Holem vrhu, pred bunkerjem, pač mali tipski objekt, je glavni bunker. Za njim 500 metrov je slemenska utrdba Holi vrh. Tu so pa pol bunkerje, ne, mitraleško gnezdo. Dol v dolini se ne vidi je še en manjše mitraleško gnezdo. In tule dol pač še en bunker. To, kjer je ta hišica? Ja, kjer je ta baraka gor. Ne? A baraka narejena na bunkerju? Baraka na bunkerju, ja. Smo v občini Gorenje vas - Poljane, pred bunkerjem Rupnikove linije in vas povabim v notranjost. No, pač to je bunker, mali tipski objekt se imenuje. Je za ne 6 vojakov. Ta stvar nikoli ni služila svojemu namenu. Po letu 2011 je to obnov, tako da bunker zgleda noter tako, kot ne bi takrat bil. Ne? Ker ta opaš se je potrgal dol. Jaz sem pol to pač na novo zrihtal. Noc sem dal tudi nekaj opreme, nekaj od vojske JNA, ni lih od kraljevine, ne? Tak da tisti obiskovalci, ki pridejo tole sem, da to lahko malo pogledajo in se pa lahko tudi malo predstavljajo, kako ta zadeva ne bi izgledala. Tule so zdaj, mi rečemo tule na Polanskem, ne? Svinski repi, to je stalo 50 metrov od bunkarja, v razmaku 10 metrov, no, te je prišla bodeča žica, ne? Sovražnik, kdo tam bi lahko prišel naprej, ne bi. Ne? Nekaj eksponatov, takih malo za imitacijo. Ne? Ruzaki, aj Hašparček, taj še iz tizha cajta. Tule, ne? Pa tudi tule gor je pač dimnik, pa ena luknajše pol za signalne rakete. Ne? Pa uniforme. Šajkače, ki jih je uporabljala. Kraljeva vojska. Tako, kraljeva vojska. Tule so pa pol pogradi, kde bi tudi vojaki, nekateri, če bi bil tule noter, bi lahko tudi pol malo počival. Tole je pa pol opazovalni stolp. Tule gor bi bil stražar, opazoval okolico. Pač vidi se. Glavno orožje bi bilo na tele strelne linije. Na tej okrogli? Ja, na tej. A ne, tule bi bil pa puško mitralesa. Ne? Eden malo hitrej strela. Mitralesa ali pa puško mitralesa. Imamo 5 bunkerjev različnih tipov v dolžini 500 metrov. In vsi so še ohranjeni? Vsi. Mhm. No, gremo še ven pogledat, pa te pokazali, kje je meja približno potekala. Ne? Rupnikova, nemško-italijanska. Te domačije, tako imamo črno streho, pa ona na vrh gore, ne. Te oranžne ni bilo takrat, te so podrli, ki je šel tam mejni pas. Ne. Ostala je sem ta, ki je na samem, pa tista je tudi ostala in tako dol je šlo, pa v dolino dol. Kdo jih je podrl? Ukaz je dala nemška vojska in pol so domačini so se ocelili, pobrali, kar so lahko pelali s sabo, te druge pa ostali in pol pač podrli so. Kaj pa vaša kmetija je ostala? Naša je ostala, ki je bila na nemški strani, ne, pa je bila tudi kerene par 100 metrov stran od meje, tak da ni. Ste ostali? Ostali. Nahajamo se pred bunkerjem, tule je zdaj glavna strelna lina. Tule, ki je ta lukna, je za odvod strelnih tulcev, ne? Pač tu je strelna lina za mitrales. Tu se pa imenuje pač diamantni jašek, ne? Kateri bi služil. Sovražnik ne bi mogel do strelnih lin, če bi zemlja padla od granate, ne bi zasula strelna lina, bi padla noter, pa za odvod strelnih tulcev. Če se pa to nabrali, bi pa lahko
od, od znotraj ven spustil ročno granato, pa bi to vrhl ven, ne? Tisto, kar bi bil višek. Se pravi, to je, da so tulci se tu nabirali noter, ne? Ja, pa sovražnik ne bi mogel čisto, ne, kar stopiti kje, ne? Ne moreš lih do strelne ali ne moreš not stopiti, ne? Smo na golem vrhu, pred manjšim bunkerjem, imenuje se Mitraleško gnezdo, pa na Lomarjevi kmetiji, tule odzad. Gor na vrhu je pa pač ta bunker, ki smo prej bili, pač mali tipski objekt. Ta kmetija je pa vaša? Ja, ta kmetija je naša, imenuje se par Lomarje. Vrata so originalna, sam sem jaz tudi dobil na en domači. Ne pa še vr zov tizga, ampak pa še zov tega. Noc sem že naredil leseno vrata, da je pa potreben še opaš obnoviti. Pa oklep strelnih linij treba postaviti nota. Ne. Eden je že, enega pa še treba dobiti. Gremo tule dol, tele stopnice se malo tako malo morate pasti. Pa se pa tole odpre. Pa se pol gre v notranjost. Tule malo paste, ki je les. No, takle je bunker zdaj. Na samem betonu še. Tu je bilo najbolj potrgano, kaj ja, dol? Ja, potrgano. Ne, ker so pol tudi en sloj betona se poštemali, ko so dol hišo delali, da so imeli za parklade na to okna. Ne. To so tam leta 58 so to. V tem pa še v naslednje. Ne. Ker tam tiske bomo šli tamle mimo, je iste kategorije bunker, kot ta. Ne.